Tako, zdaj pa mislim, da lahko začnemo, da smo vsi tukaj, najprej še seveda uradno lepo pozdravljeni na podelitvi priznanj in diplom najboljšim inovacijam celjske regije. Vsako leto se zgodi ta prijeten dogodek, letos pa sicer zaradi dovolj znanih ukrepov in situacije nekoliko drugače. Hvala lepa ob tej priložnosti, da upoštevate vse varnostne predpise, da nosite maske, da upoštevate varnostno razdaljo, da ste si razkužili roke pred vstopom v ta naš prostor, v katerem bomo torej podelili kar nekaj inovacij oziroma priznanja in diplome. Jaz vas naj seveda čisto za ob koncu še povabim, da nazdravimo ob kozarčku, vendar slikanje bo potekalo posamično, ne bomo imeli skupinskega slikanja, že ob tej priložnosti pa seveda vabljeni tudi, da prevzamete plakat, ki bo vaš dosežek obelodanil tudi v vašem podjetju. Več o vsem tem seveda nekoliko kasneje. Časi so torej drugačni, a vendar prijetni, vendar veliko inovacij. To ne pomeni torej, da je napredek obstal. Nasprotno, razmere, v kateri smo, mnogi izkoriščajo za še večje raziskovanje in razmišljanje, kako pomagati in seveda svojim znanjem, pa tudi izkušnjami družbo delajo še naprednejšo. In hvala lepa vsem in vsem bomo za ta namen danes tudi čestitali. Zdaj pa k uvodnemu nagovoru seveda vabim direktorja Regionalne gospodarske zbornice Celje, gospoda Tomaža Benčino. Dobrodošli, izvolite. Pozdravljeni vsi inovatorji najprej. Pozdravljeni tudi naši gostje in gospodje in gospe novinarji. Vesel sem, da smo danes tukaj, ker je še nedolgo tega kazalo, da ne bomo mogli izpeljati niti tako skromne slovesnosti, ki si jo pravzaprav inovatorji ne zaslužijo. Ob tej priložnosti bi seveda poudaril, da če tudi ne bomo s stiskom rok čestitali našim nagrajencem, to ne pomeni, da njihovega dela, njihovega prispevka k razvoju, predvsem naše regije, ne cenimo. Nasprotno. Danes smo žal zaradi ukrepov prisiljeni ne gostiti vseh zaslužnih, vseh inovatorjev, ampak so tu pri nekaterih inovacijah samo njihovi predstavniki. Prosim bi, da v mojem imenu prenesete svojim kolegom, ki so prav tako prispevali k razvoju in inovativnosti naše regije, iskrene čestitke in zahvalo za sodelovanje. Letošnje podelitev je že 20. žal v res spremenjenih okoliščinah, ampak kot je že gospa povedala pred mano, nekateri to izkoriščajo za še bolj inovativno, še bolj raziskovalno delo in verjamem, da nam bo to v prihodnosti prineslo res dobre rezultate, čemer smo že bili priča v preteklosti in jaz verjamem, da nas tudi takšne spremenjene okoliščine ne bodo zaustavili k razvoju in prosperiteti naše regije. Ne bom predolg, da ne bo zadeva pravzaprav predolgo trajala. Zahvaljujem se vam, kot je bilo že povedano, za dosledno izpolnjevanje naših predpisov. Verjamem, da bomo čeprav skromno, a vendarle lepo obeležili ta dan. In še enkrat hvala vsem, ki ste prišli in predvsem hvala vsem inovatorjem za njihove prispevke. Tako, hvala lepa gospodu direktorju, vas kar vabim, da ostanete tukaj, ker bomo zdaj podelili. Torej, Regionalna gospodarska zbornica Celje na podlagi razpisa podeljuje priznanja najboljšim inovatorjem, ki svojimi inovacijami pripomorejo k boljšemu jutri. Začenjamo torej s podelitvijo. Najprej podelimo posebno priznanje za inovativnost v času epidemije koronavirusa. Posebno priznanje prejme Dom ob Savinji Celje. Za inovacijo interno televizijo Kanal 67 Doma ob Savinji Celje, inovatorka pa gospa Bojana Mazil Šulinc. Dobrodošli, iskrene čestitke. Zaradi epidemije COVID-19 je torej, kot vsi vemo, veljala prepoved obiskov in ostali ukrepi v domu, zato so v Domu ob Savinji Celje našli novo pot podajanja informacij stanovalcem, tako zaposlenim preko televizije. Iskrene čestitke. Podelili bomo tudi priznanje za prispevek na področju inovativnosti. Prejme ga podjetje Štore Stil za inovacijo zaščito za udarno kladivo Čarpi, Robert Turenšek, je inovator.
Med mehanske lastnosti jekla sodi udarna žilavost, ki se določa v skladu z ISO 148/1 s pomočjo Čarpijevega kladiva. Več o inovaciji, torej tudi po tem pogovoru, iskrene čestitke. Podelili bomo tudi priznanje za prispevek na področju inovativnosti, ki ga prejme tudi podjetje Štore Stil za inovacijo vrtljivi podest za nanos torketirne mase na elektroobločni peči. Inovator je bil Darko Rožencvet, iskrene čestitke. Tudi njemu v železarni Store namreč odpadno železo talijo v elektroobločni peči. Inovacija pa bo pripomogla k še bolj uspešnemu taljenju. Podelili bomo tudi priznanje za prispevek na področju inovativnosti, prav tako iz podjetja Štore Stil. Gre za inovacijo vodne prhe za znižanje količine prahu med valjanjem. Inovator pa je Vojko Slapšar. No, v Štore Stil na leto zvaljajo približno 130 tisoč ton jeklenih palic, samo za informacijo. Podelimo tudi priznanje za prispevek na področju inovativnosti. Podjetje GKN Driveline iz Slovenije pa ga prejme za inovacijo frekventno izvajanje meritev na liniji čepa. Inovatorji tu so Matej Fridrih, Primož Smogavc in Mitja Razboršek. Iskrene čestitke. Nadaljujemo sicer letos res z nekoliko hitrejšo podelitvijo vseh priznanj. Pri bronastih smo zdaj. Podjetje GKN Driveline Slovenija dobi bronasto priznanje za inovacijo delna avtomatizacija linije za montažo polgredi MP5. Iskrene čestitke inovatorjem Lambertu Strgarju, Damjanu Rupniku, Mitji Lipošu in Urošu Kovaču. Čestitke. Bronasto priznanje prejme tudi podjetje Etra d.o.o. za inovacijo ustavljanje sornikov s pametnimi očali. Inovatorji so tukaj magister Matjaž Preložnik, Metod Hrovatič, Matija Bizjak iz EMO Orodjarne, dr. Aleš Hace, Feri, dr. Brigita Gajšek, Fakulteta za logistiko in dr. Brane Semolič, TCS d.o.o. Iskrene čestitke. Pri bronastih priznanjih smo še vedno. Podjetje Etram d.o.o. ga prejme za inovacijo mikrorokovanje s kolaborativnim robotom. Inovatorji tu so magister Matjaž Preložnik, Metod Hrovatič, Matija Bizjak, EMO Orodjarna, dr. Aleš Hace, Feri, dr. Brigita Gajšek, Fakulteta za logistiko, pa dr. Brane Semolič, TCS d.o.o. Čestitamo. Bronasto priznanje prejme tudi podjetje Silkom d.o.o. za inovacijo 7300 M30 Superfast Primer. Gre za ultralahko akrilno polnilo v aerosolu. Inovatorji so magister Sašo Kronovšek, dr. Matjaž Ravnjak, Urban Korun, Nejc Cvilak, Mateja Biškop in Tina Kotnik. Nadaljujemo pa s podelitvijo srebrnih priznanj. Srebrno priznanje prejme CPPE d.o.o. podjetje za inovacijo ZZP300. Čestitamo inovatorjema Klemenu Napastu in Jerneju Mele. Srebrno priznanje prejme tudi podjetje Šumer d.o.o. za inovacijo LAS. Inovatorji Matjaž Pustinek, Bekim Husič, Bogomir Koštomaj, Damjana Pinter. Iskrene čestitke. Srebrno priznanje prejme tudi podjetje Etra d.o.o. za inovacijo Etma 4.0. Gre za Etra masažni aparat. Inovatorji pa tu magister Matjaž Preložnik, Mojca Goleš in Bojan Krajnc. Iskrene čestitke. Pri srebrnih priznanjih smo še podjetje Siko d.o.o. pa ga prejme za inovacijo za horizontalni drobilnik Robust H35. Inovatorji tu so Simon Tominšek, Bojan Končina in Tomaž Podgornik. Srebrno priznanje prejme tudi iz podjetja PIPZ d.o.o. za inovacijo dinamični model vodenja. Inovator dr. Milan Krajnc. Iskrene čestitke.
Pri srebrnih priznanjih priznanje prejme tudi podjetje Mik Okna za inovacijo Smart Mikrovent 40. Inovatorji tukaj so dr. Peter Novak, Franci Pliberšek, Rok Lak, Dušan Živković, Andrej Komel, Jernej Merc, Denis Motoh, Jasmina Brčina, zaposleni v družbi LX Navigation d.o.o. pa Nik Šalej, Jaka Kok, Gregor Merslavič, Juri Roba, Matjaž Grosek in Aleš Krbinek. Čas pa je, da podelimo tudi zlata priznanja. Zlato priznanje prejme podjetje Cafelier d.o.o. za inovacijo rešitev za čiščenje vašega espresso aparata. Inovatorji tu so Alen Robnik, Denis Robnik, Kristjan Cvetkovski, Jure Tisel, Jan Pavlič in Nina Pijuzi. Iskrene čestitke. Se niso mogli udeležiti, bodo pa priznanje seveda prejeli v svoje roke. Mi jim iskreno čestitamo. Zlato priznanje prejme tudi podjetje Delta Hub d.o.o. za inovacijo Carpio, resnično ergonomski podstavek za zapestje. Inovatorji tu so Primož Erjavec, Amadej Tauzes, Jan Forsthubner in Marko Mikša. Čestitamo. Vsi skupaj, torej zelo inovativno in iskrene čestitke do zdaj vsem. Mi pa smo še vedno pri zlatih priznanjih. Weiler Abrasives d.o.o. je podjetje, ki prejme inovacijo za rezalne in brusne plošče za ultimativni sistem hitre menjave X-Lock. Inovatorji tukaj, Valentina Prapotnik, Vili Potočnik, Milan Leskovar, Zlatko Jereb, Marija Kotnik, David Gorenjak, magistra Iva Mlinšek-Lešnik, Lolita Šerot, Urška Vouri, Igor Mesarec, Doris Vrečko, Božo Pesjak, Milena Krajnik, Rok Mezgec in Venčeslav Jakob. Čestitke. Zlato priznanje prejme tudi podjetje Kronoterm d.o.o. za inovacijo Adapt učinkovita in okolju prijazna toplotna črpalka. Inovatorji so Franc Marovt, Robi Jakob, Žiga Topovšek, Amadej Kumer, Đorđe Kojičić, Primož Kugler, Luka Rednar, Mika Slikar in Nejc Kosednar. Iskrene čestitke. Zasluži zlato priznanje. Hvala lepa, gospodu direktorju, za tole sicer ekspresno podelitev, tako ekspresno niste prišli do vseh inovacij, tega se zelo dobro zavedamo, ogromno dela je bilo vloženega, veliko truda in še enkrat iskrene čestitke za to. Še samo zaključna misel, pozdravil sem prej, ampak moram se zahvaliti tudi naši strokovni komisiji, ki je kot vedno vestno, pošteno in verjamem tudi pravično podelila nagrade. In še enkrat vsem inovatorjem najlepša hvala, da ste sodelujete in vas vabim seveda, da bomo tudi v naslednjem letu se zbrali morda v bistveno bolj veselih in drugačnih okoliščinah. Hvala. Hvala lepa, seveda tudi z naše strani čestitke vsem inovatorjem, kot smo že rekli, v uvodoma časi danes so nekoliko drugačni, a še vendar naklonjeni znanju, pa tudi izkušnjam in predvsem inovacijam. Nihče ne more ustaviti napredka, tega se je treba zavedati razen nas samih, a glede na letošnje inovacije in inovatorje na vse vas, ki ste danes tukaj, se ni bati, da bi napredek se ustavil ali pa zamrl. Še enkrat vas torej povabimo na kozarček, sicer slikanje bo tokrat posamično, a vendar bo obeleženo za vaš termin, ne pozabite pa tudi zunanjega plakata, ki je dobro označen, da ga boste potem seveda odnesli s sabo. Iskrene čestitke še vsem skupaj, še enkrat ne odidite domov, zdaj leče, da še rečemo na varnostni razdalji še kakšno besedo. Hvala lepa in srečno.